Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o glikemičnem indeksu in o mini obrokih. V glavnem, čas je pri meni za mini obrok in sem rekla, zakaj pa ne, mogoče bi pa komu lahko s tem pomagala. Veste, zadnjič smo se prav smejali v eni družbi, da sem tako kot majčken otročiček. Rabim hrano na 2 uri pa pol in dejansko vidim, če ne jem na 2 uri pa pol, se pač začnem trest in mi pade energija in se ne počutim dobro. In predvsem, kar opažam, moje telo začne shranjevati. Mogoče, lejte, če spuščam obroke, celo manj jem, pa telo shranjuje. In sem prišla do zaključka, da pač moje telo enostavno rabi red na 2 uri pa pol, pač da jem hrano. No in dopoldanski in popoldanski mini obrok je pač nekaj poješ, predvsem ne ga spuščati. Zato, ker tisti, ki ga spuščate, vaše telo občuti lakoto in ko občuti lakoto, enostavno se sproži tista želja, da hočeš še in predvsem sladko. Zdaj, zakaj? Ker na podlagi tega, ker pač spuščamo obroke, pade sladkor v krvi, ker to vsi poznamo, cukor mi padu in ko pade cukor, enostavno imaš tisto občutek v ustih, ko bi pa zdaj le nekaj sladkega. A ne? In potem logično poješ nekaj, kar sploh nisi razmišljal, da bi, mogoče ste zasvojeni s čokolado, obljubite si, da ne boste več, pa veste, da vsak dan znova pristanete na isti točki. No, zdaj pa kaj narediti? Oziroma, kako kombinirati mini obroke, da pač uživajo tudi brbončice, ker na konc koncev je treba nahraniti celo telo. Treba je celice nahraniti, treba je nahraniti center za zadovoljstvo, amigdalo v možganih, predvsem pa naše telo potrebuje določene hranilne snovi, ker enostavno na tak način lahko funkcionira. No, zdaj vam pa pokažem, kaj imam jaz tukaj. Poglejte, tukaj je ananas, tukaj imam mocarelo in tukaj imam namočene mandlje. Kje začnemo? Pri namočenih mandljih, aj prav. Tukaj imam že pripravljen za jutri, nekje 5 ur bom imela namočene te mandlje, lahko jih tudi pustimo čez noč, veste. V vodi, zaradi tega, ker se izlušči fitinska kislina. Fitinska kislina je pa tista, ki splavlja ključna hranila iz našega telesa in dejstvo je, da če mi želimo, da naše telo dobro funkcionira, je čas, da poskrbimo, da nobena hrana ne deluje kot antihranilo, se pravi, da več pobere, kot pa prinese. No in zato je nujno potrebno, da pač oreške vse namakamo, zato ker ta fitinska kislina je tista, ki preprečuje, da bi seme, da bi dejansko, ker mandelje seme, kalilo, to je zaščita. Ko pa pride v vlažno območje, se pa ta kislina sprosti, ker te mi potem ne rabimo v svojem telesu in se začne vse v bistvu aktivira moč oreščkov. No zdaj pa. Vam povem zdaj, kaj imajo mandlji noter, zakaj so tako pomembni. Izmed oreščkov so dejansko najboljši mandlji. Prav zaradi tega, ker imajo največjo količino magnezija in tudi najboljša razmerje med kalcijem in magnezijem. Tako da res vam priporočam mandlje, glikemični indeks slabih 15, sploh če so namočeni, vam povem tudi zelo dobrega okusa. No, zdaj pa gremo naprej. Tukaj imam mocarelo. Lahko bi zraven popili tudi kozarec jogurta, to bi šlo, recimo jaz, ko sem bolj prilačnih, bom poleg tega popila še kozarec jogurta. Zdaj pa zakaj potrebujemo nekaj od beljakovin oziroma, ne? Ker če gledamo, da imajo mandlji, imajo rastlinske beljakovine. Tukaj so pa še živalske beljakovine. Na ta način mi dobimo čim več teh aminokislin. Aminokisline so pa gradniki novih celic. Se pravi, potrebujemo nekaj živalskega, nekaj rastlinskega. No in to je zdaj dobra kombinacija, zdaj pa pomislite. Tukaj imam pa zraven še ananas. Ananas sam po sebi ima pa zelo, zelo visok glikemični indeks. Mocarela, jogurt, ima ta glikemični okrog 10, 15, zelo, zelo nizek glikemični indeks. To pomeni, da ima ta zelo malo sladkorja v sebi. Medtem ko ananas ima pa glikemični indeks okrog 70. To je wow, energijska bomba. Še hujš je, če ananas, če je vložen, je še dodatno koncentriran, tako da to je pa še slabša varianta. Tako da v tem primeru, recimo, če
seštejem glikemični indeks tega le obroka, poglejte, 15, mozzarella je dejansko 0, je beljakovina, 15 plus 0 je 0, 15, plus recimo, da je ananas okrog 60, je to 75 plus jogurt 15, 75 je to 90, deljeno s 1, 2, 3, 4 živila. Se pravi, je glikemični indeks, skupni glikemični indeks tega obroka manj kot 20, okrog 17. Veste, to je odlično. Vse, kar je pod 35, je za hujšanje in vse, kar je nad 35, pomeni, da se bomo redili. No, zdaj pa pomislimo. Recimo, da se lotimo jest, kaj sem včeraj jedla, kruh, zelo dober, pa zaseko. Nacajte mi pa še zaseka, da to vam ne moram povedati kako. Nisem veganka, niti vegetarijanka in niti ne podpiram tega. Podpiram to, lejte, mi smo na zemlji in na zemlji so pač določene zakonitosti. In poznam kar nekaj veganov, ki obsojajo vse tiste, ki jemo vse, pač na ta način, jaz sem boljši človek, ne pa ti, ki je živali. Ampak tudi pri teh določenih veganih sem videla, lejte, so pa imeli usneno denarnico, so pa imeli usnene čevle. No ja, če je tok proti ubijanju živali, potem ne bi smel nositi nič živalskega, ker vemo, usta iz česa je narejen. Pač narejeno iz živalske kože, a je to tako. Tako da v glavnem, ta veganstvo pa vse to je men kar nekaj. Pa mi nič ni narobe, če sem zdaj koga užalila, ker gre se za to, da moramo razumeti naše telo. Poglejte, tisti, ki ste vegani, ne, zdaj ne govorim za tiste vegane, ki imate znanje, ki veste, da pri vsakem obroku rabite beljakovine, ki se zdravo prehranjujete, ki veste, aha, ne jem živalskih beljakovin, rabim več soje, aha, si bom delal vsak dan recimo prekosilo tofu, si bom pripravil recimo iz čičerike namaz. V glavnem uporabljate ogromno stročnic, ampak pri vsakem obroku rabite beljakovine, ne enkrat na 5 dni, ker v tem primeru, če vam manjka beljakovin, lejte, tako kot sem že večkrat rekla, postanete zgubani, stari, polulani, brez energije in na dolgi rok celo tudi pokakani. Pač rabite plenice potem na stara leta. Zato moj oče je enkrat rekel ali pa večkrat rekel, in to vem, da je star slovenski pregovor, starost bo vprašala, kaj je delala mladost. Mislim, da je nekaj taga. In dejstvo je, da prav pri zdravju se vidi, a ne? Če mi zlorabljamo svoje zdravje, nekje se bo pokazalo. Mogoče ne takoj, ampak na dolgi rok nekje se bo pokazalo. No in zdaj pejmo še mečka na tole, na jogurte. Tisti, ki ne prebavljate laktoze, se pravi ne gre mlečni izdelki, ne grejo skozi, poskuste s kozim jogurtom. Če ne gre s kozim jogurtom, dejte uporabljati jogurt brez laktoze, oziroma, dajte si pripravljati ali pa kupovati izdelke iz recimo mandljev jogurt obstaja, mandljevo mleko obstaja. Pač morate nadomestiti z nečim. Zdaj, ko smo ravno pri teh mandljevih pa teh zadevah, mandljevo mleko ima vse kar precej beljakovin, zato ker imajo tudi mandlji ogromno beljakovin. Zdaj pa, kaj pa ostala mleka? Recimo obstaja riževo mleko. Riževo mleko ima v sebi, a veste, koliko beljakovin? Nič. In to ni mleko, ampak je rižev sladek napitek. Tako da tega ne uporabljati, ker od tega se boste samo zredili. Že sam riž sam po sebi je, ima zelo visok glikemični indeks in to da, tako da to res ni zdrava hrana. Sojino mleko, sojin jogurt je boljša izbira. Zdaj pa, če pa lahko dobite negensko spremenjena zadeve, kar se tiče jogurta iz soje, dajte, potem uporabljajte čim več iz soje. Sploh soja je tista, ki je dokazano, da vsebuje ogromno količino estrogena in ni, da postane pač škodljiva zadeva, ampak dejansko zavira rast raka. No, zdaj pa ne zavira rast raka, samo soja, ker vemo, da sorodnik soje na konc koncov je tudi bob, je tudi leča in to vsebuje tudi nekaj rastlinskih estrogenov. In še ena stvar, ki je pa celo, lejte, to nisem se jaz zmislila, to sem prebrala v knjigi od Sanje Lončar,
mislim, da ščepec rešitve ali pa ščepec vedenja, da pelin, v pelinu noter so snovi, je snov tujon, tujon je pa snov, ki deluje na zaviranje raka. No, vidite, in naši stari ljudje so vse to vedeli, ker na konc koncev, mislim, da je bilo pri vsaki hiši, veste, tukaj pri nas na Sevško so rekli, ta zelen. Se pravi, to je bil šnopc namočen pelin in ta, tudi recimo en očetov bratranc ga je kar pošteno pil in vem, da takim ljudem se je potem mečkan zasukalo kroga, ne, ker živčni strup, tujon pač poškoduje možgane. Ampak v mehnih količinah ta strup je pa zdravilo in obnavlja možganske celice, obnavlja, a veste, kaj deluje? Celo na zatrdnine, ki nastanejo lahko ob možganskih poškodbah, ob kapi, odstranjuje poškodbe na živcih, ko so razne zatrdnine na živcih in tako naprej. To je živčni strup tujon, ki se topi dejansko v alkoholu. Wow! No, zdaj pa pijemo še na eno tako snov. No, smo očitno pri takih čudnih izrazih. Ananas sem prej rekla, da ima zelo visok glikemični indeks. Zdaj pa, zakaj jaz jem ananas, če je tukaj noter, na konc koncov obrok za hujšanje? A veste, zakaj? Ker ananas ima pa snov, reče se ji bromelain. Bromelain je pa najboljši naravni fat burner. Se pravi, to je nekaj, kar dobesedno požge maščobo. In seveda je fino, pol kombinirate, ne? Kot sem rekla, tale obrok ima glikemični indeks pod 20 in je krasna vmesna malca. Lahko dopoldanska, lahko celo popoldanska. Čeprav vem, da tisti, ki ste prebrali knjigo, ko imajo hormoni žur, ste prebrali, da sadje popoldne odpade. Ampak obstajajo pa tiste izjeme. Obstaja izjema takrat, tukaj noter so recepti, a veste, da boste lahko tudi sami pogruntali, kaj boste jedli, ne nazadnje, ker včasih pač človek ni več pameten, kaj ne da usta, da bo prav. Sadje, ki je brez izjeme, no tukaj, kot ste videli, tukaj je kombinacija, to lahko brez problema jeste za popoldansko malco, lahko pa brez slabe vesti uporabljate kislo sadje. Kislo sadje ima pa glikemični indeks ravno tako okrog 10, 15 do 25. Se pravi, borovnice, brusnice, zmrzneni gozdni sadeži, to lahko naredite krasno zlaganko. Recimo date jogurt, pa date notar gozdne sadeže, pa date oreščke, mogoče kosmiče namočite, pa čez noč to pustite. Lahko date še eno plast čija semen, čez cimet posujete in boste videli, to bo tako dobro in se boste res dobro počutili. No in zdaj še ena stvar, lejte, tale obrok, mini obrok je brez glutena. Za vse tiste, ki vas hrana napihne, ko imate občutek, da ste taki, dajte uporabljati čim več teh oreškov, ta kombinacija in boste videli nič kruha, kako se boste dobro počutili. Predvsem vaše telo vam želi sporočiti, da nekaj ni za vas in dajte ga mečkan poslušati, ker boste videli, vaše telo vam bo res hvaležno. Tako da jaz upam, da sem vam danes dala kakšen koristen namig oziroma nekaj znanj, kar se tiče tega, kako sestavljati mini obroke. Ja, in bodite tako, kot mečkani otročki, ker morajo jesti na 2 uri pa pol, ker boste videli, vaše telo se bo popolnoma postavilo v ravnovesje, tako za tiste, ki želite shujšati, kot za tiste, ki se želite zrediti. Za oboje to deluje in boste videli, telo se postavi potem samo v ravnovesje in zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim in zato, ker se spoštujem, skrbim za svoje dobro počutje in poskrbim tudi za to, da svoje telo nahranim vsake 2 uri pa pol. Tako da uživajte ob dobri hrani in predvsem delajte vse to, zato, ker se imate radi, ne iz strahu, da se ne bi kaj zgodilo. No, še ena stvar pri vsem tem, lejte, takle obrok je tudi za nahraniti imunski sistem, zato ker imunski sistem se hrani tudi, te celice imunskega sistema potrebujejo zaščitne snovi, to dobimo pač v sadju največ zaščitnih snovi, tudi v zelenavi, če bi tukaj zraven dala, in hrani se pa s cinkom, cinka je pa dejansko največ v oreščkih. In smo spet na začetku te zgodbe pri mandljih in pri vseh ostalih oreščkih. Tako da, ja,
Lejte, naši predniki, ker so kombinirali hrano, so že vedeli zakaj. Vse so že vedeli, potem smo mi malo pozabili in zdaj se v osnovi želimo nazaj spomniti. Tako da imejte se radi in delajte vse drobne korake samo zato, da se boste bolj imeli na tej zemlji. Uživajte!